Moje ime je Janja in kot študentka sem opravljala praktično usposabljanje v Celjskem mladinskem centru. 2 meseca in pol sem nabirala nova znanja in izkušnje tako doma kot tudi v tujini. Celjski mladinski center mi je namreč omogočil, da sem del mladinske izmenjave v Bolgariji, kjer sem nabirala nova znanja in izkušnje na področju mladinskega dela in dela z otroci.